lepo pozdravljeni. Torej na današnji tej terenski seji v Podčetrtku smo obravnavali več točk, tiste, recimo, se mi zdi, ki verjetno imajo več zanimanja javnosti, je ena predlog uredbe o zdravstvenih regijah, o katerem bo kasneje malo več povedala državna sekretarka z Ministrstva za zdravje Jasna Humar. Razpravljali smo o Trumpovem povabilu v odbor za mir. Glede tega bo povedala kolegica Fajon malo več. Potem smo se pogovarjali oziroma informirali o poteku sanacije degradiranih območij v mestni občini Celje. Gre za tisto dolgoletno zgodbo vezano na Cinkarno Celje. Potem smo naprej obravnavali točko izhodišča za delo delegacije Republike Slovenije na zasedanju Meddržavne komisije za spremljanje izvajanja pogodbo med Republiko Slovenijo in Republiko Hrvaško vezano nuklearno elektrarno Krško. Ta točka je zelo pomembna, ker veste, da imata državi različno stališče do vloge posameznih držav vezanih na gradnjo potencialno, ker še ni potrjena, nuklearne elektrarne 2, kjer je Slovenija, in s tem smo tudi danes razpravljali, na jasnem stališču, da je to odločitev Slovenije, ne pa dveh držav. Torej, to so bile te ključne točke. Poleg tega smo pod točko razno je minister Mesec seveda seznanil vlado o svoji odločitvi glede minimalne plače. O tem smo tudi sicer razpravljali že 2 dni nazaj na koalicijskem sestanku, tako da vezano na to bi kolegu Mescu najprej besedo, da pove par besed, pa verjamem, da boste imeli tudi par vprašanj za njega in zame na to isto temo. Kar minister Mesec, izvolite. Hvala. Najlepša hvala. Kot napovedano je danes dan D, ko predstavim znesek minimalne plače. Minister za finance je že povedal, da smo se v torek glede tega pogovarjali na koalicijskem sestanku. Tam smo prišli do strinjanja, pri čemer je minister Boštjančič izrazil svoje pomisleke. Podobno sta danes na vladi tako minister Boštjančič kot minister Han izrazila svoje pomisleke, nista pa nasprotovala. Tako da lahko sporočim, da odločitev o 1000 evrih neto je zdržala tudi koalicijsko in vladno presojo in nova minimalna plača bo določena v tem znesku, torej 1000 evrov neto mesečno. Zdaj pa, če na kratko obrazložim, kaj to pomeni z drugimi številkami. Bruto minimalna plača se s tem povečuje za 15,97% in sicer z letošnjih 1278 evrov na 1482 evrov. Se pa strošek delodajalca ne poveča za 16%, ampak za manj, za 11,2%. In sicer iz 1558 evrov na 1735 evrov. Zakaj se bruto poveča za 16%, znesek delodajalca pa za 11,25? Razlog je v tem, da se prispevki od minimalne plače ne odvajajo od minimalne plače neposredno, ampak od 60% povprečne plače. Zato je strošek delodajalca nižji, precej nižji, kot je sam bruto dvig, kar je dobra novica tudi za gospodarsko stran. S tem, ko se povečuje minimalna plača, se seveda povečujejo tudi druge zadeve. Izpostavil predvsem 2. Letni regres, ki mora biti izplačan najmanj v znesku minimalne plače, se za naslednje leto poveča iz 1278 evrov na 1482 evrov in božičnica za zaposlene, ki mora biti vsaj v znesku ene polovice minimalne plače, se poveča iz 639 evrov na 741 evrov. Zdaj, kar se tiče širših posledic dviga minimalne plače, sam ocenjujem, da bodo predvsem pozitivne, ker je dvig realen, čeprav je ambiciozen.
Zaposleni, vsi, ki delajo 40 ur na teden, bodo zaslužili več od praga tveganja revščine, kar je bil moj osrednji cilj, ko sem se za ta znesek odločil. Hkrati pa po vseh razpravah, ki smo jih imeli, ocenjujem, da je ta dvig dovolj zmeren, da ne bo povzročil negativnih gospodarskih učinkov in da bomo še naprej, tako kot smo cel mandat uspeli v Sloveniji biti tudi država, ki ne le da zagotavlja dostojne pogoje življenja, ampak zagotavlja tudi polno zaposlenost. Naša brezposelnost je na eni od najnižjih točk v zgodovini in tudi, ko jo postavimo v evropski okvir, smo ponavadi na 3. mestu po najnižji brezposelnosti v EU. To je bil pa tudi seveda pomemben del presoje odločitve o primernem znesku minimalne plače. Toliko mogoče za moj uvod. Gospod Mesec, kaj pa plačna sorazmerja se bodo zdaj s tem porušile? Na eni strani bomo imeli 1000 evrov neto minimalne plače, na drugi strani samo nekaj več za, ne vem, tudi visoko izobražene. Kaj to pomeni za plačna sorazmerja oziroma nesorazmerja potem? Da, plačna kompresija je ob vsakem dvigu minimalne plače eno od osrednjih vprašanj. Na srednji rok lahko vidimo, da se plačna kompresija odpravlja, ker če pogledamo od leta 2019 naprej, ko je bil sprejet obstoječ zakon o minimalni plači, ki smo ga takrat pripravili v Levici v sodelovanju s Šarčevo vlado, vidimo, da je tako minimalna plača kot povprečna plača sta nominalno zrasli za okrog 44% in obe sta realno, se pravi, če odštejemo inflacijo, zrasli za okrog 15%. Se pravi, kompresija je začasna, se pa s časoma odpravlja. Ker seveda pač z minimalno plačo, kot so gospodarske zbornice rekle, ki je mati vseh plač, se ustvarja tudi pritisk na to, da se povišujejo ostale plače. V tem smislu sam razumem problem, ki ga je minister za finance in tudi minister za javno upravo izpostavil. To je predvsem plačna kompresija v plačnem sistemu v javnem sektorju, kjer bo trenutno prvih 5 razredov pod ravnjo minimalne plače. Nekaj bremena ste delodajalcem odvzeli, ne pa vsega, zavzemali so se za to, da bi vse breme prevzeli vi. Kako njim odgovarjate? Se pravi, da bi namesto dviga minimalne plače šli z davčno razbremenitvijo. Zdaj, to predvsem gospodarske zbornice in desne stranke zagovarjajo, je pa to prerazporeditev, ki ljudem jemlje iz desnega žepa in daje v levi žep. Namreč davkov ne zbiramo zato, da bi obremenjevali gospodarstvo, davke zbiramo zato, da lahko financiramo storitve, pokojninski sistem, zdravstveni sistem, šolstvo, infrastrukturo in tako dalje. In če začnemo zniževati prispevke, prispevki so največji breme na plačah, potem trgamo od zdravstvenega sistema, od pokojninskega sistema, dolgotrajne oskrbe in te stvari, ki se danes plačujejo iz prispevkov, bo treba plačevati iz žepa. Jaz lahko povem, da imam trenutno enega znanca, ki potrebuje operacijo kolka. Z zavarovanjem je to pri nas brezplačno, brez zavarovanja bi to stalo 18 000 evrov. Se pravi, če ljudem rečemo, bomo znižali prispevke, pa boste imeli v žepu več, da, danes imajo v žepu več, ampak ko bodo računali konec meseca ali pa konec leta, koliko dražje storitve so morali zaradi tega plačati, bodo pa prišli do drugačnih odgovorov, a se je to res plačalo in ali imajo zares več v žepu. Samo še to, nekateri sindikati so se zavzemali celo za višji dvig, vi ste zdaj pri 1000 evrov ostali, kako pa tem odgovarjate? Da, kot rečeno, moja 2 glavna kriterija za presojo sta bila minimalni življenjski stroški in pa prag tveganja revščine. Nad oboje sem ciljal zneskom minimalne plače, zato znesek 1000. Razumem, da bi nekateri želeli biti še ambicioznejši, ampak v presoji je treba upoštevati vse vidike, tudi vprašanje, kje minimalna plača postane mogoče preveč obremenilna za gospodarstvo, kakšne plače lahko gospodarstvo zagotovi, da ne podremo zaposlenosti, ker kot rečeno, jaz sem zelo ponosen na to, da je naša
politika in nasploh ekonomska politika te vlade uspela zadnja 4 leta zagotavljati polno zaposlenost v Sloveniji. To ni samoumevno in to želimo na vsak način obdržati naprej. Kdaj bo izplačana prva minimalna plača? Prva minimalna plača bo izplačana z januarsko plačo, ker velja sklep od 1.1.2026 dalje. Lahko mogoče samo še vprašanje glede na te zadnje izvršbe FURS-a za socialno pomoč. Kako to komentirate, da FURS ni obvestil Centra za socialno delo? Da, te izvršbe so posledica Šutarjevega zakona, ki določa, da tisti, ki ne plačujejo glob, tisti prejemniki socialnih pomoči, ki ne plačujejo glob, da se jim lahko socialne pomoči rubijo. Centri za socialno delo, sploh novomeški, pravi, da ni bil obveščen. Mi smo stopili v stik z njimi, stopili smo v stik tudi s FURS-om. Preverjamo pa zdaj predvsem, kako bomo v prihodnje poskrbeli za boljše obveščanje in pa tudi v tistih vidikih, kjer je lahko družina, ki se ji rubi, močno socialno ogrožena, kako lahko poskrbimo za manj socialno ogrožujoč ukrep. Glede tega smo ravno danes predlagali, da se sestanemo skupaj s FURS-om in Centri za socialno delo, da se poskušamo pogovoriti. Še odgovor mogoče za ministra Mesca? Boste še vi kaj podpredsednik vlade? Hvala lepa, minister Mesec. Kaj? Ja. Lahko? Kar. Je. Pri minimalni plači bomo ostali, se pravi, če sem jaz prvo razumela, ne nasprotujete tudi vi ne temu dvigu? Glede, jaz sem svoje mnenje glede minimalne plače že povedal, bi pa predvsem rad se gibal v okviru pravnih norm. Zakon o minimalni plači je star, mislim, da 15 do 20 let. Njega naša vlada pripravila, bil je že zdavnej narejen in nič ga nismo spreminjali. Ta zakon pravi, da je potrebno vsakih 6 let narediti analizo minimalnih življenjskih stroškov in Ministrstvo za delo oziroma minister se je odločil, da bo to konec lanskega leta naredil. Tista seveda očitek je z moje strani je, da o tem nismo bili obveščeni, ampak analiza je narejena, po mojih informacijah je korektna in se ji ne da oporekati. In izhaja iz zakona, ta zakon seveda vezano na analizo minimalnih stroškov določa razpon minimalne plače. Torej, ne pogovarjamo se več o tem, kaj si kdo želi, kaj si kdo ne želi, kaj bi bilo prav za gospodarstvo ali ne. Zakon je tak, kot je. In glede na to analizo je seveda razpon minimalne plače, ki ga določi minister za delo, med 950 in 1100 evri približno. Jaz, ko sem to izvedel, je prva moja reakcija je bila, kako je mogoče, da minister za delo sam o tem odloča, ker večina odločitev, ali pa praktično vse, za katere jaz vem, odloča vlada kolektivno na predlog enega ministra. No, v tem primeru je zakon drugačen. Še enkrat, mislim, da je približno 20 let star. Tako da v tem kontekstu je to odločitev ministra za delo. Moje osebno mnenje je, če je izračun tak, kot je tak, kot je. In če so življenjski stroški taki, kot so, je jasno, da mora biti minimalna plača v razponu, kot je. In verjamem, da je tudi sicer težko bo kdorkoli oporekal, da minimalna plača je nižja od minimalnih življenjskih stroškov ali praga revščine oziroma tega okvira. Je pa seveda stvar bistveno bolj kompleksna, ni samo stvar minimalne plače, ampak je sicer seveda treba gledati na stroške predvsem gospodarstva in na konkurenčnost gospodarstva, kjer imamo svoje izzive, v delu teh smo danes, ste tudi že vi spraševali, torej od plačne kompresije, ki je v Sloveniji še posebej izrazita, do tega, kaj seveda narediti, da bo gospodarstvo, ki izključno z dodano vrednostjo, plače so en del dodane vrednosti, bo čim bolj uspešno in konkurenčno. In to je seveda pa precej širše vprašanje kot sama minimalna plača. Kaj pa proračunski dokumenti za prihodnje leto, jih lahko ta dvig kakorkoli ogrozi, vpliva na njih? Ja, sej ta kritika moja se je seveda nanašala tudi na ta del. Ravno to, zaradi tega se mi je to zdaj, bom rekel, ne fair,
Proračun je bil potrjen meseca novembra in ta proračun je tudi, kar se tiče stroškov dela, deloma minimalna plača ali višina minimalne plače vpliva na stroške dela, je bila upoštevana v ocenjeni višini inflacije. Torej, mi seveda nismo bili obveščeni o tem, da se analiza dela, na koncu se je pač pokazalo, kaj je ta analiza pokazala. Tako da, kar se tiče Ministrstva za finance, je že ali pa bo te dni poslalo dopis vsem proračunskim porabnikom, da seveda morajo svoje stroške dela prilagoditi novi realnosti, torej ta rast, ki deloma je vezana, ni tako veliko ljudi, ampak del jih pa je na minimalni plači tudi v javnem sektorju, tako da bo potrebno z prerazporeditvami ta sredstva najti. Ministrstvo za finance absolutno ne razmišlja niti v sanjah, da bi šli v kakšen rebalans ali kaj podobnega, tako da resorji bodo morali ta sredstva najti znotraj svojih proračunov. Lahko malo bolj podrobno pojasnite, o čem ste govorili glede JEK2? Minister za okolje in prostor nas je samo obvestil o izhodiščih, torej, ki jih bo slovenska stran zagovarjala na naslednjem meddržavnem sestanku na to temo in tako, kot sem rekel, v osnovi mi, tako kot že ves čas do zdaj, smo se seznanili in vlada seveda na to noben predstavnik ni imel nobene pripombe, da želi biti Slovenija suverena pri odločitvi glede nuklearne elektrarne 2. Mislim, da še za ministra Mesca eno Sicer vezano na vprašanje. ta odbor za mir. Ja, tako da bo zdaj hvala. Ja, izvoli. Mikrofon, prosim. Gregor Mlakar, STA, glede spremenjenih kazalnikov iz razvitosti občin, ki so bili nedavno spremenjeni. Koalicijski poslanci so vložili torej predlog sprememb zakona o financiranju občin, s katerimi bi določili minimalni obseg sofinanciranja investicij občin najmanj v višini 60% upravičenih stroškov, ampak ali metodologija za izračun ostaja enaka in ali je to potem ok, glede na to, da recimo prav danes smo videli v Dnevniku neka manjša občina Kostelj po tej metodologiji bolj razvita kot Domžale. Zdaj težko komentiram, ker ne poznam dovolj dobro, tako da bi prosil, da vprašate kolega Propsa. Je pa dejstvo, da ta debata je med občinami ves čas, ne? In tudi seveda občine imajo glede na svojo razvitost seveda različno stališče. Tako da tiste manj razvite občine si seveda želijo, da bi bilo večji odstotek soinvestiranja namenjen njim, pa da tiste razvite občine ne bi bile upravičene do sofinanciranja, kar pomeni, da bi bilo seveda bistveno več sredstev namenjenih njim. Razvitejše občine seveda želijo, da tudi one so upravičene do delnega sofinanciranja, ne v tako visoki odstotku kot seveda nerazvite občine. To je debata ali pa, kako naj rečem, stališča, ki se že leta in leta ponavljajo in je popolnoma legitimno. Tako da v tem kontekstu sem, moram reči, na nek način predvsem vesel, da imamo 3 združenja občin, ki tudi niso vedno na enakem stališču, ampak to je tisto, kjer se morajo tudi občine poskušati poenotiti, ker nemogoče je, da se vlada pogaja z 212 občinami, tako da v tem kontekstu seveda tudi razumem te spremembe, ki so predlagane. Hvala lepa, potem pa zunanja ministrica Tanja Fajon. Izvolite. Hvala lepa. Ja, lepo pozdravljeni. Kot rečeno, je vlada danes obravnavala tudi povabilo predsednika ZDA, predsedniku vlade Republike Slovenije za sodelovanje v odboru za mir. Zdaj, sprejeli smo stališče, da je na tej stopnji to preveč ozko in ni omejeno zgolj na Gazo in da zato odpira temeljna vprašanja, to je vprašanja glede samih načel in sistema organizacije Združenih narodov, česar Slovenija ne sprejema. Zato na tej točki tudi nimamo namena se pozitivno odzvati na vabilo predsednika ZDA. Seveda pa Slovenija ostaja zavezana multilateralizmu, ostaja zavezana premirju v Gazi in pa rešitvi 2 držav, ki bi zagotovila tudi varno sobivanje Izraelcev in Palestincev. Še enkrat, stališče vlade je zelo jasno na tej stopnji.
nimamo namena pozitivno se odzvati v Bilu, se pa z zaveznicami znotraj Evropske unije še naprej posvetujemo in pravno pregledujemo, kako bi lahko v nadaljevanju v tem odboru skrčili format na gazo in zagotovili spoštovanje načel in pa organizacije pravil Združenih narodov. Ima morda tudi minister Mesec komentar na to Golobovo izjavo, da še ni čas? Stališče Levice tukaj je zelo jasno. Predsednik Trump je največja nevarnost za svetovni mir ta hip. Predsednik Trump je predsednik najmočnejše države na svetu, ki svojo moč izkorišča enostavno zato zadnje čase, da si poskuša prisvojiti ozemlje druge države članice NATO, se pravi njegove zaveznice. Predsednik Trump svojo moč izkorišča zato, da podira mednarodni red, kot je bil vzpostavljen po drugi svetovni vojni in ki nam je zagotovil 80 let miru, s tem tudi slovensko državnost. Če dovoljujemo, da se ta mednarodni red podira še naprej, predsednik Trump pa nam kot figov list predstavlja nekakšen odbor za mir, ki bi se moral imenovati odbor za nemir, me skrbi, da postavljamo pod vprašaj svojo lastno državnost. Namreč državnost malih držav, kot je Slovenija, je življenjsko povezana s tem, da morajo multilateralne institucije obstati. Mi lahko obstajamo samo v okviru Združenih narodov, v okviru Evropske unije. Predsednik Trump se iz Združenih narodov in organizacij umika, proti Evropski uniji vodi zunanjo politiko, ki je odkrito protievropska. In če dopustimo, da svet zdrsne tja, lahko pridemo v stanje popolnega kaosa. Jaz bi spomnil malo na preteklost. V Evropi smo imeli kaotična obdobja. Zadnje je bilo med letoma 1914 in 1945. Predtem je varnostna arhitektura v Evropi bila postavljena okrog Svete alianse, ki se je skovala po padcu Napoleona. Po letu 1945 je pa bila skovana okrog Združenih narodov in okrog Evropske unije. Vmes med letoma 1914 in 1945 smo pa imeli v Evropi anarhijo. In če dopustimo, da se mednarodni mir podira, jaz pozivam, da se spomnimo tistih 30 žalostnih let, dogodkov v Evropi takrat in da se spomnimo tudi, kaj se je na našem teritoriju in slovensko državnostjo takrat dogajalo. Mislim, da mi moramo narediti vse, da se zdrs v tak svet prepreči. Zdaj, če pridem nazaj na Trumpa, njemu bo morala Evropa enostavno postaviti meje. On si je ekspedicijo na Grenlandijo dovolil zato, ker je v Hagu videl, da so predsedniki vlad evropskih držav zelo zlahka pristali na njegovo izseljevanje po 5%. On si je ekspedicijo na Grenlandijo dovolil zato, ker je ugotovil, da Evropska unija za razliko od Kitajske, ko napove carine, ne napove carin nazaj. In če ne bomo se v Evropi jasno in odločno postavili in začeli postavljati mej politiki predsednika Trumpa, se nam vse skupaj slabo piše. Hvala lepa. Zdaj pa še pomembna odločitev z področja zdravstva, ki jo bo predstavila državna sekretarka Jasna Humer na pristojnem ministrstvu. Izvolite. Ja, vlada je danes sprejela uredbo o regijah, o zdravstvenih regijah, ki so predvidene v noveli zakona o zdravstvene dejavnosti. Z sprejetjem te uredbe lahko nadaljujemo z uresničevanjem določenih novosti in sprememb, ki jih je novela prinesla. Kot najbolj pomembno seveda tu poudarjam povezovanje javnih zdravstvenih zavodov in pa izvajanje pomoči v okviru zagotavljanja neprekinjenega zdravstvenega varstva. Poleg tega bodo regije seveda tudi osnova za postavitev trdne zdravstvene mreže na sekundarnem nivoju,
kar bo omogočalo čim bolj enakomerno regionalno dostopnost čim večjega števila storitev in seveda z postavitvijo te mreže se bomo zdaj lahko začeli na Ministrstvu za zdravje čim prej, potem ko smo seveda do te uredbe prišli. Tako da pomembna zadeva. Kdaj pa ne bi zaživele regije, pa a ste se opravičujem, ker sem glih tudi to že spremljala, kdaj ne bi regije zaživele, pa a ste upoštevali pripombe, ki so jih podale, ne vem, bolnišnice, ki nasprotujejo nekako temu združevanju? Regije ne bodo zaživele, zato ker tu ne gre za regije, ki bi imele kakršnokoli strukturo, tu gre za regije, ki so teritorialna območja, kar pomeni, da se regije lahko začnejo uporabljati z današnjim dnem ob odločanju, kot sem rekla, o povezovanju med zdravstvenimi zavodi, o zagotavljanju neprekinjenega varstva. Ministrstvo jih bo pa tudi takoj začelo uporabljati pri odločitvah o podeljevanju koncesij, pri izdaji dovoljenj za opravljanje zdravstvene dejavnosti in seveda uporabili jih bomo, ko bomo začeli postavljati in popisovati mrežo zdravstvenega varstva na sekundarnem nivoju. Kar se tiče pripomb, smo upoštevali pripombo statistične regije Zasavje, ki je želela v zdravstveno regijo Center. To pripombo smo tudi upoštevali in naredili ustrezne korekcije. Drugih sprememb glede na regije, ki so bile predstavljene v okviru javne razprave, nismo delali. Še vedno ostajamo zavezani osnovnemu kriteriju, ki smo ga postavili, torej, da so zdravstvene regije sestavljene iz ene ali več statističnih regij, tako da ne gre za povsem neko novo regionalizacijo države, ampak ostajamo na statističnih regijah, ki jih potem ustrezno med seboj povezujemo. Torej, samo predlog Zasavja ste upoštevali, vem, da je bil predlog Posavja kontra, da bi ostala v statistični regiji brez jugovzhodne. Predlog Posavja je bil, da ostanejo v statistični regiji Posavje, zdravstvena regija brez jugovzhodne. To ni upoštevano. Bilo je več različnih predlogov iz različnih regij. Večina teh predlogov je šlo v smer želje po tem, da bi ohranjali majhne samostojne regije. Tu smo se ogromno pogovarjali in z zdravstvenimi ustanovami in tudi z župani. Vemo, da smo nekako za velikost zdravstvene regije postavili mejo 200 tisoč prebivalcev. Gre namreč za velikost, na kateri lahko planiramo dovolj veliko število zdravstvenih storitev. Vemo namreč, da ukolikor je regija premajhna, nekaterih storitev tam preprosto ne moremo načrtovati, ker nimamo zadosti velike kritične mase bolnikov, da bi lahko bila taka storitev kakovostna in za pacienta tudi varna. Vse mednarodne raziskave so pokazale, da so ustanove z majhnim številom storitev težje za jih upravljati in tudi težje za zagotavljanje kakovosti. Šest zdravstvenih regij, ki so poimenovana po smereh neba. Nobena zdravstvena regija nima definiranega svojega centra. Zaveza ministrstva je, da se bodo v vseh zdravstvenih regijah še naprej razvijale in krepile vse zdravstvene ustanove, ki so tam. Gre pa predvsem seveda na tej točki za bolnišnice, ker tistih se regije tudi najbolj
tičejo, zdravstveni domovi še naprej ostajajo organizirani na nivoju občin ali na nivoju več občin, odvisno od tega, kakšno imajo ustanoviteljstvo, medtem ko se bolnišnice pač zdaj združujejo oziroma povezujejo v okviru zdravstvenih regij. V bistvu sem želel samo še enkrat vprašati, na kaj bodo torej te zdravstvene regije vplivale in pa kakšna je časovnica njihove implementacije? Mislim, zdravstvene regije se ne bodo implementirale, ker zdravstvene regije so območje, ki je definirano. Ta območja se bodo pri vseh dokumentih, ki jih bo ministrstvo pripravljalo, začele uporabljati že jutri. Gre za to, da bo ministrstvo na osnovi teh regij pripravljalo mrežo zdravstvene dejavnosti na sekundarnem nivoju, da bodo te regije osnova, znotraj katere se bodo morda po lastni presoji povezovali zdravstveni zavodi. Te regije bodo osnova za obveznost zagotavljanja neprekinjenega zdravstvenega varstva in sodelovanje koncesionarjev ter drugih zaposlenih v zdravstvu, in regije bodo osnova za podeljevanje koncesij ter izdajo dovoljenj za opravljanje zdravstvene dejavnosti. Še takšno vprašanje? S tem smo zaključili. Hvala. Hvala lepa. Evo, hvala. Veš kaj, je v live